Pogledali si bomo, katere plemenite kovine poznamo in zakaj jih kupovati. Plemenite kovine so del našega življenja že tisočletja. Prve omembe zlata kot priznanega plačilnega sredstva pri mednarodnem trgovanju so zgodovinarji našli že 1500 let pred našim štetjem v Egiptu. Prvi znani zlatnik, ki je bil uporabljen kot plačilno sredstvo, je poimenovan po vladarju Cresusu in je vladal v Lidiji na ozemlju današnje Turčije v letih 560 do 546 pred našim štetjem. Danes zlato in srebro predstavlja realno premoženje, ki ohranja svojo kupno moč že stoletja in tisočletja. Je zelo pomemben naložbeni segment pri razporeditvi premoženja posameznikov, še posebej v časih finančnih in gospodarskih kriz. Ob povečani stopnji rasti cen oziroma povečani inflaciji je zgodovinsko gledano lastnik zlata in srebra svoje premoženje ohranil in še celo povečal. Spomnimo se samo hiperinflacije v Nemčiji, Jugoslaviji, Zimbabveju in Venezueli. S plemenitimi kovinami optimirate vaš portfelj, povečate likvidnost, saj lahko z nakupom zlata in srebra pridobite naložbo, ki jo vedno lahko prodate. Pri nakupu fizičnega zlata in srebra ne plačate davek na kapitalski dobiček, saj ne gre za finančni produkt. Najbolj poznana plemenita kovina je zlato. Med tako imenovane bele plemenite kovine pa spadajo srebro, platina in paladij. Na svetovnih borzah se s plemenitimi kovinami običajno trguje v dolarjih, kjer je osnovna enota ena unča in predstavlja 31,1035 grama. Najbolj zanimivi plemeniti kovini za nakup sta zlato in srebro. Sta najbolj likvidni in najbolj poznani plemeniti kovini in se tako kot ostale valute klasificirata kot denar. Trenutno predstavlja najbolj konvertibilen denar na svetu. Kolikšen pa naj bo delež zlata in srebra v premoženju posameznika? To je lahko zelo različno in na delež gotovo vplivata trenutna cena zlata in srebra in stanje v gospodarstvu. Torej, če smo pred novo recesijo ali pričakujemo povišano inflacijo, je dobro povečati delež. Židije so tradicionalno imeli v svojem premoženju 1/3 v zlatu in srebru. Nekatere centralne banke pa imajo v svojih deviznih rezervah danes tudi več kot 2/3 zlata. To so ZDA, Nemčija, Italija in Francija. Koliko pa imate vi zlata in srebra v vašem premoženju? Če vas zanima nakup zlata in srebra ali pa samo dodatne informacije, vas vabim, da stopite v stik z nami preko enega izmed tukaj navedenih načinov. Z veseljem bomo na področju vaše investicije v plemenite kovine skupaj z vami našli pravo rešitev za vas. Priporočamo absolutno pred prvim nakupom individualno svetovanje, ki vam ga nudimo po celi Sloveniji.